Tokrat v občinskem informatorju. Konec tedna v Mariboru 52. festival Borštnikovega srečanja. Na noči raziskovalcev izpostavili žensko kot znanstvenico. V Mariboru 6. praznik sira. Uspešno zaključili projekt Erasmus+. Zaključil se je turnir glavnega dela Lige prvakov v futsalu. Vijoličasti v tekmo z Liverpoolom pripravljeni in pogumni. Lepo pozdravljeni. Začenjamo v Mariboru, ki bo od 20. do 29. oktobra gostil 52. festival Borštnikovo srečanje. Začenjajo ga z otvoritvijo razstave v spomin Tomažu Pandurju, zaključili pa ga bodo s podelitvijo Borštnikovega prstana, ki ga bo letos nadela diplomirana dramska in filmska igralka, pesnica, esejistka in dramatičarka Saša Pavček. Mednarodni program, ki šteje predstave z Hrvaške, Češke in Finske, je še pred odhodom februarja pripravila Alja Predan. Direktor SNG Maribor je poudaril, da je SNG že od njegovih začetkov pripaden festivalu, teda festival za SNG Maribor pomeni prestiž. Da festival je biser, ki se dogaja v našem mestu, v naši hiši, Slovenskem narodnem gledališču. Veliko je dela, ampak smo zelo zadovoljni in presrečni, da je ta festival tukaj. Tokrat bo festival odprl svoja vrata na promenadi mestnega parka. Festival pa odpiramo 20. oktobra ob 17. uri z razstavo, ki bo na promenadi mestnega parka, se pravi v Mariboru, ob 17. uri razstava velikoformatnih fotografij Aljoše Rebolja kot homaž Tomažu Pandurju. Otvoritvena predstava bo Naše nasilje in vaše nasilje, režiserja Oliverja Frliča v izvedbi Habel am Ufer iz Berlina in Slovenskega mladinskega gledališča. Osrednjo igralsko nagrado v slovenskem prostoru bo Saša Pavček prijela ob zaključku festivala. Še ostajamo v Mariboru. Konec septembra je potekala tako imenovana Noč raziskovalcev. Leto so obeležili tudi v Univerzitetni knjižnici v Mariboru, kjer so v likovnem razstavišču na temo Znanost za življenje odprli razstavo Ku svet ter spregovorili o ženski kot znanstvenici. Že 6. leto zapored je tudi Univerzitetna knjižnica Maribor aktivno sodelovala v projektu Noč raziskovalcev ter pri popularizaciji znanosti v družbi. Ob tem so odprli dve zanimivi razstavi. Prvo, ženske v naravoslovju in tehniki, so posvetili ženskam in njihovim vplivom v znanosti. Ob tem pa so izpostavili žensko kot znanstvenico na eni strani, na drugi pa ženo in matero. Po težo vseh vlog in nalog so odlične raziskovalke, pravijo, da so v družbi še vedno nekoliko v zadju. Omogočeno nam je izobraževanje, omogočeno nam je rast in razvoj, če se primerjamo z raziskovalkami v zgodovini, kjer so lahko samo sanjale o tem, da bi postale recimo enakopravne. Seveda obstajajo pa tudi temne plati še vedno. Ne? Žensko raziskovalno delo je drugačno in je tudi nekako podcenjeno zelo pogosto. Ne? Tukaj so razlike, ki jih pač družba, mogoče ravno zaradi te dolge zgodovine neenakopravnega položaja žensk še vedno dogaja in škoda je, da ni več žensk na vodilnih položajih. Druga razstava je nastala kot rezultat sodelovanja znanstvenice Maje Rupnik in umetnika Matjaža Vencla, ki sta nas popeljala skozi razstavo V skrivnostni a lep svet mikroorganizmov. V tej razstavi v bistvu želimo na lep, estetski, barvit način prikazati mikroorganizme in s tem povedati, da so mikroorganizmi sploh ne samo nevarni in grozni in škodljivi, ampak da so zelo pomembni in koristni in da so lahko tudi zelo lepi. Znanost in raziskovanje sta tako rekoč pomembna faktorja vsak dana Univerzitetne knjižnice v Mariboru. Letos so v program Noči raziskovalcev umestili prav vlogo žensk raziskovalk. In sicer razpetost med raziskovanjem, med družino, ambicijami, skratka vlogo raziskovalke, ženske in matere. Ta položaj ženske v znanosti še vedno neenakopraven z moškimi. K temu pa je dodala, da v UKM sledijo pomembnim vrednotam, da so vir znanja in podpora raziskovanja, ki je temelj raziskovalne poti. Letošnji 17. festival Stare Trte je postregel s praznovanjem že 6. praznika sira. Pred hišo Stare Trte na Lento so se predstavili sirarji iz celotne Slovenije, ponudba pa je bila več kot atraktivna.
Sirarji iz celotne Slovenije so pred hišo Stare Trte predstavljali svoje izdelke. Po večini je šlo za kozje in ovčje sire. Mi imamo trenutno poltrda sira in sveža sira. Imamo pa še pol mleko, sirotko, jogurte, skuto, namaze. Mi pa danes ponujemo kravje in kozje sire. Starane kozje sire pa starane kravje sire, tudi z ogljem. Na šestem prazniku sira razstavljajo številne dobrote, ne samo sir, in pa tudi izdelke iz sira. In gospa bo zdaj potrdila, kaj vse se da iz sira narediti. Dobar dan. Dobar dan, želim. Torej, vi imate tudi nekaj dobrega iz peči pripravljenega iz sira. Kaj je to? To pa je naša gibanica štajerska iz krušne peči. Narejena iz skute, smetane, masla, meda, moke. To je vse ekološko, naše sestavine so kompletno vse z naše kmetije. Tako da to je še toplo, pečeno v krušni peči pred eno uro in sem prinešeno. Okušali smo lahko tudi omake iz čilija. Kako gre v kombinaciji s sirom, čili omaka? Odlično, fenomenalno, sploh če še kaka salama zraven sira je še toliko boljše. Drugače pa čist po okusu, no? Bom rekel, čili se kombinirajo k vsem vrstam hrane. Od sirov do narezkov, do pic, do hamburgerjev klasičnih, do omak, do bogračev, golažev, spravi praktično posod, kjer jih želite dodati oziroma malo popestriti jed. Tradicionalni, tokrat že šesti praznik sira pred hišo Stare Trte na Lentu, je praznik, ki ga sicer v Združenju sirarjev Slovenije prirejajo že 15 let. Naslednjih letih razmišljamo o kakšnih drugih okvirih, mogoče bomo celo organizirali en dvodnevni festival slovenskega sira. Letos je pa prav, da smo tukaj v Mariboru, kjer se predstavljajo izključno štajerski, haloški sirarji, da pokažejo malo svojo ponudbo. Številni ponudniki so se na tradicionalnem dogodku predstavljali pod sloganom Okusi Štajerske. V začetku maja letos pa je v Rušah in Mariboru potekal projekt Evropa poje skupaj. V devetdnevnem programu so 9. maja na Dan Evrope v Unionski dvorani v Mariboru skupaj izvedli koncert Europe Sings Together, ki je tudi v celoti povzel vsebino in sporočilo programa, zato so v Rušah spregovorili o zaključku projekta. V okviru programa Erasmus Plus se je dogodka udeležilo 47 mladih iz 8 držav Evropske unije, trobilni orkester Brass Band Slovenija, mladinski pevski zbor druge gimnazije Maribor, vokalna skupina Cezam in ženski pevski zbor Nova KBM. Skratka, povezovanje mladih v ideji, ki povezuje Evropo, naj se je pokazala kot dobra ideja sama po sebi. Kot produkt projekta pa je nastal tudi predstavitveni film Dogajanja mladinske izmenjave. To ideja kar tak Evropa, ki nas povezuje, ki zagotavlja mir in blagostanje, samo po sebi ni dovolj, da bi šlo v Erasmusove okvirje programa, ampak to, da smo to spravili kot mladinsko izmenjavo, ne, pomeni, ne, da so tudi na Erasmusu ocenjevalci spoznali, da gre za dobro idejo. Vse to so predstavili v Domu kulture v Rušah, kjer si lahko gledate tudi razstavo fotografij, ki so nastale na Erasmus Plus izmenjavi. V Mariboru se je minulo soboto končal turnir glavnega dela Lige prvakov UEFA v futsalu. Futsal klub FutureNet Maribor rezultatsko ni napredoval, zato se ni uvrstil med 16 najboljših v Evropi. Španski klub si je pred tekmo proti slovenskemu že zagotovil prvo mesto. Celotne, vse tekme. Če je lahko piko osvojili, ne škoda. Ja, moram reči, da sem zadovoljen z igro Maribora. So me malo preseneti, glede na to, da so oni vendarle nogometna futsal veli sila, ne? Predvsem ta Inter, sicer brez njihovega glavnega zvezdnika danes, ampak vseeno mislim, da so dokazali, da so najbolj kakovostna ekipa na tem turnirju. Ekipa je zaigrala brez zvezdnika dvoranskega nogometa, Rigardinja, ki je tekmo spremljal v novinarski loži. Za našo televizijo pa je dejal, da ni vesel, da je to zadnjo tekmo spremljal s tribun, a da je verjel v svoje igralce. Ob tem pa je izpostavil, da je užival v Mariboru, zdaj že drugo leto zapored. Second time last year we came here again, we play against Maribor. Last year I think they have more strong team, but like I told you, we love to come to Slovenia. The people is very kind with us. Maribor is a very small city, but the people is very, very hot, you know. They speak with us all the time. They ask what we think about the country.
Po porazih proti moskovski Dini in portugalski Bragi je ekipa Futurenet v soboto pričakovano klonila še pred branilcem naslova španskim Interjem. Ta je zmagal 4-1. Mislim, da smo se pokazali v dobri luči. Mogoče nismo še toliko zreli, da bi dosegali ta preboj v Elite Round, ampak smo res pokazali en nivo, ki upam, da ga zadržimo zdaj v domačem prvenstvu in se naslednje let spet pomerimo v tem tekmovanju. V skupini 2 so tako v elitni del tekmovanja, torej med najboljši 16 klubov v Evropi, napredovali Inter z 9 točkami, Dina 6 in Braga s 3 točkami. Mariborčani pa so brez točk končali evropsko pot. Ko so povedali, gredo po poti zastavljenih ciljev na državnem nivoju. So pa znova dobili visoke ocene za izvedbo in organizacijo turnirja. Zopet smo dobili strani UEFA organizacijo, torej vsi deležniki, torej delegati in kontrolor strani UEFA so zelo pohvalili našo organizacijo, tako da menim, da smo dovolj naredili, kar se tiče same organizacije, rezultatsko pa drugo leto morda več. Sledi kratek premor in tekma 7. kroga prve slovenske futsal lige, ki bo v petek 20. oktobra, ko se bodo pomerili proti Sevnici. Še ostajamo v Mariboru, kjer se vrhunsko nogometno vzdušje stopnjuje že danes, na dan prihoda cenjenih nogometnih mojstrov iz Liverpoola. Vijoličasti pravijo, da bodo tekmo odigrali z veliko poguma, ob tem pa pričakujejo dobro navijaško vzdušje. Jutri čaka vijoličaste nov nastop v Ligi prvakov proti najbolj cenjenemu tekmecu v skupini Liverpoolu. Tekma se bo odvila ob 20:45 v že nekaj časa razprodanem Ljudskem vrtu. Trener nogometnega kluba Maribor Darko Milanič je na novinarski konferenci dejal, da so fantje dobro pripravljeni, saj so zaradi reprezentančne pauze imeli celo nekaj več časa za priprave. Reprezentančno pauzo smo izkoristili za to, da smo nekaj že usmerjeno delali za to tekmo, ki nas čaka jutri. Tretja tekma v Ligi prvakov, druga doma. Prvo tekmo doma smo s pomočjo navijačev, s pomočjo njihove in naše energije odigrali zelo dobro. Na temu moramo graditi proti moštvu, o kateremu ne rabimo pretirano izgubljati besed. Bistveno bolj pomembno je to, kako bomo mi dosegli željeno raven igre. Prepričan sem pa, da bomo jutri odigrali izredno tekmo. Za pravo nogometno vzdušje bodo zraven naših navijačev poskrbeli tudi številni navijači iz Liverpoola. Kdo bo tokrat glasnejši? Definitivno je super, da bojo tudi oni imeli svoje navijače, ampak jaz ne dvomim, da bojo naši glasnejši. Vedno do zdaj je bilo tako, da so nas oni ponesli in definitivno jih bojo preglasili. Trener vijoličastih verjame v ekipni duh in da je ključ do uspeha tudi dobra energija kapetana Markusa Tavaresa. On na teh velikih tekmah najde energijo in to ogromno energijo odigra. Te tekme dobro je v evropskih tekmovanjih vedno odličen in prepričan sem, da bo jutri tudi tako, da bo najdu en velik motiv, da se je tudi osvežil, pazimo na njega, da bo odigral pravo tekmo. Čeprav jutrišnja tekma nogometašem Maribora prinaša najtežjega nasprotnika v skupinskem delu Lige prvakov, bo tako za vijoličaste igralce kot navijače to ena največjih tekem v Mariboru. Preverimo še, kaj se te dni dogaja v naših krajih. Jutri, 17. oktobra, člani študentske organizacije Maribor prirejajo eno največjih študentskih prireditev študentsko brucovanje, ki bo ob 22. na Štuku. Prav tako, ta torek, ko se bo Maribor pomeril z Liverpoolom, od 18. ure dalje na Trgu Leona Štuklja prirejajo brezplačen ogled tekme Lige prvakov, imetniki vstopnic pa se boste lahko na ogled tekme odpravili brezplačno. Toliko za enkrat, spremljate nas tudi na spletnem portalu na bkatv.si in na Facebook strani BKTV kanala. Nasvidenje do prihodnič.